Mirko ima danes rojstni dan in iz osnovne šole Leona Štuklja iz Maribora so nam poslali celo paleto risbic in voščil. Ljubica, daj pokaži otrokom, kaj vse smo dobili. Ja, enega bi pa rada prebrala, če lahko. Ja. Vse najboljše večerko želim, da si srečen, vesel in da si zdrav. Za tebe je rojstni dan enkrat na 4 leta. Naj te imajo radi, mi te tudi imamo radi. Wow. Kako lepo, a ne? Ljubano, ja, ljubko. Ja. In teh voščil, simpatičnih, je še kar cela. Ja, super ste. Vrsta. Ta je zelo lepa, s temi metuljčki. Ja, res. Kakšna torta, 3-nadstropna, a ne? Pa darila. Pa darila. Zlata pisava. Zlata. In potem še cela vrsta drobnih, simpatičnih želja. Glavno, to vam hočem povedati, da je zelo, zelo fajn je to obratno. Res. Ja, toplo res. Nam je pri srcu, ko vidimo, da mislite na večerka. In se z njim veselite. To. Tole smo dobili pa po mailu, ne? To je pa iz osnovne šole bratov Polančičev. Tako da, tudi iz drugih šol. Tudi iz drugih šol. Dej še to prebere za zaključek. No, lahko. Sam trudite, da te dobim na pokaze. Danes slaviš rojstni dan. Dan, ki je samo tvoj. Ta dan je zate čaroben, vesel in srečen. Dobiš darila, prijatelje povabiš in se imaš krasno. Ko pa ta dan vidiš spat, se vedno lepo spominjaš pri čudovitih trenutkov s prijatelji. Tako pravi Manca. Wow, super, ej. Hvala, v naslednjem videu vam bomo predstavili še risbe. Super ste.